Klub je bil ustanovljen v začetku decembra 1993 na pobudo nekaj zanesenjakov. Več ali manj smo imeli konstantno članstvo, ne? Tako da neke generacije grejo, nove pridejo, mlajši pridejo, oscilacije, stari se vračajo, tako da smo kar zadovoljni. Člane je gnalo predvsem volja do jadranja. Ne? Tle so našli skupne cilje, zato so tudi kmalu po ustanovitvi nabavili in prišli že do prve barke. S to barko so začeli, hkrati so se priklopili tudi ostali, ki so imeli lastniške barke. Zanimanje za članstvo v klubu je veliko tudi med mladimi. Trenutno imajo sicer 30 dejavnih članov. V klubu imamo svoje srečanja, te klubske sestanke, tako da jaz sem rečem mladim, prite do nas, bomo imeli kaj zapovedati in zapokazati. Lahko pa se pohvalijo tudi z nekaj vrhunskimi rezultati. Naši člani so v letošnjem letu nastopili na cirka 8 tekmovanjih. Med drugim so nastopili na evropskem prvenstvu, na avstrijskem jezeru. Tam dosegli zelo dobre rezultate. Ključno je tudi to, da se posamezniki s članstvom v klubu priučijo marsikaterih veščin, ki jih pozneje spremljajo na številnih življenjskih področjih.